Praški študent. Zgodba o študentu, ki proda svojo zrcalno sliko čarovniku. Ta pa mu zagotovi bogato nevesto in vsestransko ugodje. Študent, ki ga zapeljuje Mefisto? Ne, danes bomo razmerje obrnili. Govor bo o študentih, ki zapeljujejo Mefista. Zahodna Nemčija, april 1968. Naprej, ugrizni, upije policaj. Volčjak se zažene na študenta. Naprej, udari, upije policist. Gumjevka ne gleda, kam bo padlo, a policist je usmerja v spodnji del trebuha, med noge pa naj bo fant ali dekle. Vodni curki in vrsta policistov se kot nepremagljiva stena pomikajo naprej. Medtem ko se dekle za večjo zastavo v roki vrže proti vodnemu curku, policisti mlatijo levo in desno po študentih, ki sedijo na cesti s prekrižanimi rokami v mirnem protestu. Slovenski maj 68 se je zgodil prej kot evropski. Zgodil se je že v začetku 60-ih z inteligenco okrog perspektiv in z njeno kritiko vsega obstoječega. Vse do ukinitve perspektiv in zatora takratne svobodne misli. A ideje se ne zatre kar tako, prihajajo nove. Koncepti skupine OHO, ujeti tudi na filmsko osmičko. Politični? Da in ne. Umetniški? Da in ne. Drugačni? Zagotovo. Čeprav svet ni nič drugačen, s svojimi rešetkami na oknu. Drugačen je pogled, ki jih motri. Učiteljica Kristina Rep. Več policistov me je zgrabilo in odvleklo na policijsko postajo tako, da sta dva, ki sta me vlekla spredaj, vrtela moje telo veno, dva, ki sta me nosila zadaj, pa v nasprotno smer. Strašno me je bolelo, zato sem vpila. Na to so me vsi začeli brcati. Sprednja dva s petami, zadnja dva pa s konicami čevljev v trebuh in želodec. V celici sem izgubila zavest. Skupina OHO je svojo topografsko poezijo, likovnostjo, land, pop in body artom, z eksperimentalnim filmom v alternativni proizvodnji in s happeningi provocirala takratno dogmatično slovensko kulturno misel. Dogmatično slovensko politično misel pa bodo študenti sprovocirali nekaj let kasneje in mesec zatem, ko bo vrelo tudi v Evropi. Slikar Hartmut Reiser. Zgrabilo me je pet policajev. Vso pot do celice so me s pendriki suvali v spodnji del trebuha in tepli po glavi. Junija 1968 ob 16. CK ZK Jugoslavije pošlje depešo izvršnemu komiteju ZK Slovenije s prvimi informacijami o študentskih demonstracijah v Novem Beogradu s prošnjo, naj Ljubljana takoj odgovori, ukolikor bodo beograjski nemiri odmevali tudi v Ljubljani. V depeši piše: povod za demonstracije v noči 2. junija 68 je bil naiven. Študentje so začeli demolirati delavsko univerzo, v kateri je bila proslava brigadirjev, graditeljev Novega Beograda. Incident je potem prerasel v politično manifestacijo, na kateri je sodelovalo med 1500 in 3000 študenti. Prišlo je do spopada s policijo. Mnogo jih je bilo ranjenih. Gesla so bila različna, od dol s Titom, zamenjajmo ustavo, do zahtev za reševanje materialnih problemov študentov.
Istega dne, le nekaj ur kasneje, izvršni komitet CKZK Slovenije pošlje CK v Beograd depešo z naslednjim sporočilom. V noči iz 2. na 3. juni 1968 je bilo v Ljubljani nalepljenih okoli 25 plakatov, ki so z naslednjimi parolami vabili na študentsko zborovanje. Socialna in regionalna struktura študentov ni ustrezna. Študirajo najsposobnejši, ne najbogatejši. Zahtevamo avtonomen družbeni status študenta, zahtevamo gradnjo srednješolskih in študentskih domov, več in višje štipendije, nočemo blagovno-tržnih odnosov v šolstvu. Sledi opis zahtev ljubljanskih študentov in pripomba o pripravljenosti vzpostavitve dialoga z Univerzitetnim odborom Zveze ljubljanskih študentov in opomba, da so plakate odstranili zato, ker niso bili na dovoljenih mestih. Študentsko naselje v Ljubljani, 6. juni 1968, posnetki, ki jih je na 16-ico zabeležila policija. Oko kamere je deskriptivno in natančno. Povod za demonstracije je bilo povišanje stanarin v študentskem naselju in izselitev študentov iz naselja v času počitnic, zaradi turistov. Slovenske politične strukture so, kot smo prebrali v danes dostopnih arhivih CK-ja, ugotovile, da so študentje ubrali tako zaostreno pot iz drugih razlogov, ne pa le zaradi turistov, ki so jim odzeli sobe. Podpredsednik izvršnega sveta je dejal, spremembe da, cirkus pa ne. Po triurni razpravi s študenti se je razkrilo, da študenti nočejo zaostajati za svojimi kolegi v Beogradu in po svetu, da nimajo svojih stališč o vprašanjih na univerzi, da niso enotni, saj so eni trdili, da študentje nimajo pravice tako nastopati, ker niso prej družbe informirali o svojih zahtevah, drugi pa so za vsako ceno z demonstracijami zahtevali premike na univerzi. V zadnjih 3 mesecih študentje demonstrirajo po 20 državah. Spopadi s policijo, aretacije, ranjenci. Tako na drugi strani. Toda ni šlo le za odmeve na nemire po svetu ali za odmeve na ravno tako živ diskurs zagrebških študentov. Študenti so sprožali širša vprašanja, kot so bile sobe v naselju. Svoje čase smo radi razlagali po dogodkih samih, da smo začeli s sindikalističnimi zahtevami, seveda za študentsko populacijo in v njej prid. In v tem oziru tudi nekatere stvari postorili v obdobju 68-69. Da pa se teh za študente ni dalo ločiti od obče družbene situacije. Tako da je bilo precej govora o socialnih razlikah. Seveda, naravno, razumljivo smo se takrat zauzemali bolj za neko nižje, širše družbene sloje. Proti nastopajočim ali povečujočim se socialnim razlikam zlasti v materialnem oziru. Kasnejše analize so povedale, da je pravzaprav študentsko gibanje Jugoslavije takrat s tem pravzaprav pomagalo minirati morda razvojno družbeno dinamiko, ki bi bila celo koristna. Precej smo se lotili centralnih ustanov države, tako slovenske kot jugoslovanske, v tem okviru zlasti tisti, ki so bile najbolj potrošne, recimo jugoslovanske ljudske armade, kjer smo videli možnost za prerasporeditev narodnega dohodka v druge namene in tako naprej. Vi ste bili zraven takrat? Na samih demonstracijah in na samem zborovanju v avli študentskega naselja? Lejte, v letu 68 in 69, ko imani prvi fazi, če saj za Ljubljano govorimo o študentskih gibanj na slovenskem tistem času, so se stvari začele spomladi, ampak to z manjšimi zborovanji, še v naročju takratne zveze študentov in po fakultetah. Vznikati so začeli klubi študentske grupacije in iz teh zametkov pravzaprav je lahko prišlo junija do podnarekovaji eksplozije nezadovoljstva vidne navzven. Vendar pravih demonstracij v tistem obdobju ni bilo po ulicah. Imeli pa smo velika študentska zborovanja. Največje je bilo junija, datuma se ne spomnim, 68, v študentskem naselju, kjer se je zbralo po ocenah preko 3000 študentov in
Kasneje smo zvedli, seveda je bilo to zborovanje precej dobro zaščiteno, zavarovano. Menda so celo iz drugih krajev Slovenije potegnili enote milice in jih porazporedili po Tivoliju, po tistih porožnikov. In miroljubivega sporazumevanja. Ja samo. Zanimivo je, kako je na beograjske dogodke takrat odreagiral Tito. Na skupnem zasedanju predsedstva izvršnega komiteja CKZKU je podprl beograjske študente in jih celo prosil za pomoč, med drugim je dejal. Mislim, da so nas tako zaslepile razne investicije, da se je pozabilo na človeka. Nekateri mislijo, da je to, do česar je prišlo, odraz dogodkov v Franciji, Nemčiji ali na Češko-Slovaškem. To ni res. Ti dogodki so le odraz naših slabosti, ki jih moramo odstraniti. Obračam se k tovarišem in tovarišicam, delavcem in delavkam, k našim študentom, da nam pomagajo pri konstruktivnem reševanju vseh teh problemov. Naj budno spremljajo naše delo, to je njihova pravica, naj sodelujejo v našem vsakdanjem življenju in kadarkoli česa ne bodo razumeli, naj pridejo k meni. Tak, no. To je zadovoljilo neko določeno množico študentov v Beogradu. Tudi bi rekel, da tisto v Beogradu je bil tako nek bolj enkraten izbruh leta 68. In samo tisto gibanje se je nekako razsulo, ne, leta 68. In se je v bistvu zožilo na nekaj bolj kvalitetnega, tako rečem, predvsem na filozofski fakulteti in na tamkajšnji akademiji za film, radio in televizijo. Ta del tega gibanja recimo na teh fakultetah je uvidel trik, ki ga je Josip Broz uporabil. Ne? To je sicer, je bilo treba priznati, da to, kar je Josip Broz z tem svojim govorom naredil, da je bila relativno inteligentna poteza, ne? Vendar, ko bi rekel, ni bilo treba spet toliko lucidnosti, ne, da bi ugotovil, da je tle šlo v bistvu za pacifikacijo in da je svojo harizmo Josip Broz uporabil za to, da bi pravzaprav umiril celo situacijo. Univerza Columbia v New Yorku. Študentje jo imajo zasedeno 10 dni. Policija odre v poslopje. Spopadi, ranjenih 150, aretiranih pa 720 študentov in profesorjev. Na univerzi Princeton v ameriški zvezni državi New Jersey študentje zahtevajo odstavitev upravnega odbora, ki ima na univerzi oblast v rokah. 3. maja pred poslopjem demonstrira več kot 1000 študentov. V zborovanju v študentskem naselju, ki danes učinkuje kot zelo urejeno srečanje, so študenti zahtevali spremembe na univerzi, svobodno odločanje, gospodarsko odgovornost, odpirali so vprašanja zunanje trgovinske strategije, spraševali o poroštvu federacije za kredit pri gradnji avtoceste, ki se naj ne bi gradila 10 let, in apelirali na vključevanje študentov ekonomije pri dolgoročnem planu razvoja Slovenije. Študenti so apelirali na socialno statusno diferenciacijo, razredne razlike in šibkost univerze. Pariz, maja. Na pariški univerzi Sorboni spopad med policijo in študenti v univerzitetnem poslopju in po ulicah okoli Sorbone. Nemiri na dnevnem redu do novembra. Zadnji teden aretiranih 700 študentov, 500 ranjenih. Sorbona zaprta za nedoločen čas. Oni so začeli najprej protestirati na mednarodnem področju ob umoru tega ameriškega črnskega voditelja, Luthera Kinga, potem se pa preneslo junija na socialno področje. In jaz sem bil na tem zborovanju in spremljal. Tisti, ki so bili dol, so me poznali, da sem policaj in nobeni neč protestiral. Jaz sem vsake tog časa poročal, tle na UJV v Ljubljani, kak se dogaja in spremljal. Imeli smo pa tudi dogovor uraden s študenti, da bomo mi pomagali pri njihovih teh sprevodih iz študentskih domov v naselje in varovali, da bi varno potovali in so rekel, oni se ravnali tako, kot je bilo dogovorjeno.
In odzvali so se na okupacijo Češkoslovaške. Bratko Kreft na protestnem zborovanju, avgust 68. Najprej, bi rekel, me fascinira sama prisotnost drugih študentov, velikega števila ljudi, dejstvo, da se nekaj zahteva, dejstvo, da se nekaj dogaja in predvsem pa izražanje določenega nezadovoljstva. Ta prve te demonstracije in pa tudi ti mitingi v študentskem naselju so se, kakor vemo, začeli z nekimi socialnimi ali pa sindikalnimi zahtevami, so pa takoj prerasli neke dimenzije, kjer se je začelo pač izražati tudi neke določena politična stališča do pač države, sistema v celoti, predvsem položaja študentov in inteligence. Ne? To je bila zelo pomembna zadeva. Bil je to po eni strani tudi odmevna stvar, ki se dogaja drugje, po drugi strani pa poskus tudi samo premisleka študentske populacije takrat v razmerah, v katerih so živeli. Vprašam vas, odrasli. Nočemo biti del skrivnostnega stroja. Nočemo, da nas kaj žene. Hočemo živeti, hočemo svet doživeti. Pri tem pa nimamo nič naravnost proti vam. Samo ne bodite zmeraj naši varuhi in ne govorite nam dolgočasnih moralnih pridig. Namesto tega nam dajte katerokoli nalogo, toda tako, v katero bomo lahko verjeli. Nalogo, ki jo bomo videli in ki bo samo naša. Zbor študentov, ki je bil sinoči v študentskem naselju, je bil, lahko rečemo, nekoliko drugačen, kot so podobne skupščine Zveze študentov Jugoslavije bile v preteklosti, oziroma drugačen, kot so sploh podobne skupščine drugih političnih organizacij pri nas. Bolj kot za opredeljevanje o konkretnih nalogah študentske organizacije, je šlo za opredeljevanje nekih splošnih principov, na katerih naj temelji delo bodoče študentske organizacije. Tovariš Bašković, ali se da torej reči, da so študentje sinoči potrdili reorganizacijo Zveze študentov, kot ste si jo zamislili? Da, tako je, potrdili so jo. In to je pomembno, ker je s tem množica študentov potrdila reorganizacijo in ne samo skupščina, ki predstavlja seveda manjše število študentov. Od aktivnosti študentov pa je odvisen njen uspeh. Omenili ste princip avtonomnosti. Kaj pomeni ta princip avtonomnosti, ko govorimo, ko imamo v mislih odnos bodoče organizacije slovenskih študentov do sedanje Zveze študentov Jugoslavije? Oziroma, še natančnejše, kakšno je bilo stališče zbora študentov, sinoči v študentskem naselju, do odcepitve? Tule imam sklepe tega zbora. Eden med njimi pravi, da študentje v Ljubljani bomo ostali v okviru Zveze študentov Jugoslavije. Vendar le si bomo prizadevali, da se spremeni v skladu s spremembami, ki smo jih naredili pri nas. Osnovali bomo tudi Zvezo študentov Slovenije, vendar ta bo imela samo značaj koordinacije, usklajevanja nastopov slovenskih študentov iz Maribora, Ljubljane in Pirana ter Kranja. Če sem torej pravilno razumel razpravo v študentskem naselju in vaše besede, gre za željo slovenskih študentov, da njihova organizacija odpre vrata vsem inicijativam, zlasti tistim inicijativam, ki zaradi sedanje strukture Zveze študentov Jugoslavije niso imele prostora v okviru njihove organizacije. Ja, tako je. Leto kasneje slovenski študenti izstopijo iz Zveze študentov Jugoslavije. Da. Izstopila je. To je bila odločitev, mislim, da upravnega odbora študentske skupnosti, vendarle popolnoma v duhu takratnih pogledov. Če bi šli takrat študente vprašati, bi vsi z največjim navdušenjem to potrdili. Izpeljal jo je fizično Vojko Antončič, sedanji predsednik Računskega sodišča Republike Slovenije, ki je bil odposlanec, ki se je udeležil neke seje v Beogradu, kjer je to povedal. Pozabil sem, kako je tista seja izgledala, menda precej zanimivo. Razlog pa ni bil takšen, kot ga, malo se bom pošalil, uporabljajo današnji povzpetniki, nekateri, ki znajo prikazati vsako svoje dejanje pred toliki leti kot dejanje že, rekel, zelo zgodnega razbijanja nekdanje države. Na to takrat ni nihče mislil, da bi se razbijala ta država, saj ne v tistem krogu študentov, ker sem se jaz sukal. Razlog je bil bolj preprost, mi smo se zarešli avtonomijo. Univerzitetno avtonomijo študentov,
pluralistično znotraj, zelo dinamično notranjim življenjem in si nismo dopustili nikakršne vnaprejšnje povezanosti, omejenosti v kakršnikoli organizacijskih okvirih, ki so dotlej obstajali. Ker smo doma zrušili Zvezo študentov, nismo pristali na njen okvir, ne v Republiki, v Sloveniji je bila tudi zrušena, skrb z Mariborom, ne na zvezni ravni. V kontekstu takratne Jugoslavije je bil slovenski odnos oblasti do študentskih zahtev drugačen, recimo mehkejši. Administracija Staneta Kavčiča se je lotila študentskih namerov smotrno in poskušala je vzpostaviti dialog z mladimi, ki so spregovorili. Nekateri so verjetno poskušali to študentsko gibanje izrabiti za neke svoje interese. Namreč takrat sta bila v partiji dve struji. Vsaj dve struji, ne? Torej ta liberalna okrog Kavčiča, ne? In potem, denimo, bolj ortodoksna, ne? Okrog Popita, denimo. Ne? In sploh je bila cela situacija je bila malo nedefinirana, torej kontrola je malo popustila, ne? Tako da posod je bilo neko nedosledno obnašanje. Ne? Torej ni bilo nekega konsistentnega obnašanja, ki bi ga nekdo nadziral in vodil z vrha. Ne? Torej vsi, tudi oblast na različnih nivojih, se je pač nekako malo nekonsistentno obnašala. Ne? Še posebej na takratnem univerzitetnem komiteju Univerze v Ljubljani je bila, bi rekel, skoraj da prevladujoča neke vrste liberalna struja. Bila je neka reformska situacija. Ne? In zdaj jasno, v partiji so se pa so bile pač opazne te struje, ki so težile k nadaljevanju reform in tiste, ki so seveda se že škandalizirale, da je ogrožen socializem in podobno. Jakarta, februarja. 10 tisoči na ulicah protestirajo proti korupciji v armadi, zahtevajo obljubljeno demokracijo in pošteno upravljanje. Atene, aprila. Tajne študentske organizacije izvedejo več akcij proti vojaškemu režimu. Protivladne demonstracije v Solunu in v Atenah. Nad uporne študente diktatorski režim pošlje redno vojsko. Sledijo aretacije, odpovedi predavateljem in preložitev izpitov. Bruselj, marca. Študentovske demonstracije na univerzi v Livenu prisilijo vlado, da odstopi. Mi smo bili popolni laiki na področju teh demonstracij. Nekaj, do takrat so bili v Sloveniji samo uradne protesti, uradne demonstracije, ki jih je organizirala partija, mladina, socialistična zveza. To pot pa ni šlo za to. To pot so organizirali demonstracije, akcijski odbori, ki so bili več ali manj zunaj študentske organizacije, izvršnega odbora skupnosti študentov. Ne? In je bilo to v bistvu malo proti režimsko, ali pa celo čist izključno proti režimsko naravnano. Zato je bilo težko definirati te njihove proteste. Ne? Mi smo se sami lovili, kaj je to, ali to sovražnik socializma, ali to sam nasprotnik, ki je na nasprotni strani ulice, pa je naš državljan in lojalen državljan, ali kaj je. In smo rabili nekaj mesecev, da smo spoznali, da to ni sovražnik, ampak da je nasprotnik, tako kot je v tujini. Režim je tako prestrašen, kot smo bili mi v miliciji. Ne? Najbrž je težko delati primerjavo med zborovanji, protesti, ki so se dogajali v tujini in med slovenskimi. Tam so imeli izkušnje že desetletja policija, kako s temi stvarmi stres, pa nas tega ni bilo. Ne? Zato je bilo za nas nekaj noga in težavnejšega. Res je skoraj 30 let od takrat, a vendar nas vseeno čudi, da v nobenih, ne policijskih, ne privatnih in ne naših arhivih skoraj da ni filmskega materiala, ki bi bolj obsežno pričal o takratnih dogodkih, čeprav smo ga zelo iskali. A vzemimo ta arhivski manko kot poklon razvoju in tudi današnjemu času, ko se okrog nekoga, ki le olupi banano ali ki si zaveže čevelj, zbere po 10 kamer. Res, medijski prostor se je začel odpirati kasneje. Čeprav je bil tudi kasneje marsikateri televizijski in drugi prispevek zadržan. Takrat, na primer, ta. Zelo pogosto slišimo besedo kritičnost. Neprestano pravimo, da moramo biti kritični. Jaz resno se sprašujem,
Kaj pomeni to, da besedo kritičnost tolikokrat in s takšnimi poudarki slišimo z javnih mest, z ust vodilnih tovarišev in tako dalje? Zdi se mi, da je, torej osebno sem prepričan o tem, da je takšna kritičnost, ki jo začnemo enkrat proklamirati, da to ni več tista kritičnost, ki jo želimo. To je v bistvu indoktrinacija kritičnosti, to je indoktrinacija dvoma, če se tako izrazim. To, da sem jaz kritičen do nekih specifičnih pojavov, to je razumljivo. Da sem kritičen do kritičnih pristopov k tem pojavom, to je še razumljivo. Ampak, da je pa nekdo kritičen do kritičnosti, ki že kritizira neko kritičnost, to pa jaz vidim en zelo, zelo zaprt nek hermeneutični krog, iz katerega ni izhoda. In tu jaz vidim nalogo tribune, saj tako da si jo jaz zamišljam, trgat namreč, odstirat pajčolane, ki zamegljujejo dejanske družbene odnose, odkrit, razkrit tiste stvari, ki morda ponekod ustrajajo v ilegali, ki se jih bojimo, da bomo sankcionirani, če bomo o njih govorili. Ena najpomembnejših študentskih pridobitev študijskega leta, ki je sledilo zborovanju v študentskem naselju, je bil začetek oddajanja Radia Študent leta 1969. To je bila edina tovrstna radijska postaja v Evropi, pa še bolj pomembno je to, da je z RŠ-om sploh nastala možnost za komunikacijo, tudi drugačno, za oblikovanje mnenj, za obveščanje in aktivizacijo študentov, pa tudi drugih, in to ne glede na to, da je na začetku RŠ oddajal le 3 ure na dan. Poleg Radia Študent je bila seveda tudi tribuna. V letu 68-69 je svojo subkulturniško orientacijo povzročila v slovenski javnosti nemalo zgražanja. Recimo z manifestom Dimitrija Rupla in Marka Švabiča, z ročnim praznikom in s poemo Slovenska apokalipsa Iva Svetine, na katerega se je takrat odzvalo kar 12 pisateljev starejše generacije, s teksti Kovača Vojna Čabja in tako naprej. Poleg številnih objav literarne produkcije mlajše generacije so tribunaši objavljali prevode teoretskih tekstov Sosera, Heideggerja, Derridaja, Bartha, Baudrillarda, Eka, Sartra, Marcuseja in drugih. Jaz lahko rečem, torej, jaz sem morala z osnove, da sem le delno zadovoljna. In sicer so bile tukaj tako objektivne in subjektivne težave, če uporabljam te izrabljene izraze. In sicer objektivne v tem smislu, da smo tako rekoč pred vsako številko stali, pred alternativo, kaj bo, če damo to noter, kaj ne bo, če ne damo noter in vse variacije med tema dvema alternativama, ne, kar jih je še. Za skupino Oho oziroma za gibanje Oho se običajno smatra in govori, da je bilo to popolnoma apolitično gibanje, da se ni vpletalo v dnevno politiko, niti v tiste nemire, ki so nas začeli nastajati v 60-ih letih. Vendar, preden bi v tem dokončno sklepali, bilo treba razmisliti o kontekstu tedanjega dogajanja, ko se je začel pojavljati Oho. To so bila zgodna 60-ta leta, ko so že prihajale vesti o hipijevskem gibanju iz Amerike po eni strani, po drugi strani je bil pa to čas, ko je bila v zraku politična gotovost, življenjski standard se je počas zviševal in kar je pa najbolj važno, je pa to, da je takrat na Slovenskem obvladovala prostor, intelektualni prostor, zelo močna polarizacija med, ponostavljeno rečeno, na eni strani dialektičnim materializmom, ki ga je posebljala vladajoča ideologija, na drugi strani pa nekakšen eksistencializem, ki so ga posebljali intelektualci okoli revije Perspektive. In mi kot mladi študente smo ta spopad neposredno opazovali
In to je bila za nas strahotna šola, iz katere smo potegnili nauk, da ni produktivno iti v velike konfrontacije. Ta polarizacija omenjena se je končala s popolnim porazom perspektiv, dejanskim porazom in pravzaprav z inkriminalizacijo njihovega delovanja v celoti. In mislim, da je vrednost ohojevskega gibanja med drugim tudi to, da je pokazalo realizacije ene ali pa strinjena z eno in drugo stranjo, ampak nova pot. Uho je začel odkrivati ideje ali pa ideologijo reizma. To je pa pogled, ki še bolj odvrne pozornost od polarizacije. Namreč to je pa pogled, ki izenači ideologija, ki izenači pogled stvari in pogled človeka in ne dopušča, da bi šli mi na cesto in se neposredno konfrontirali na eni ali na drugi strani. Ampak na cesto ste šli? To je točno. Namreč z enim pozitivnim nastopom, ki se ne ozira ne na eno, ne na drugo, ampak skuša samo prikazati neko novo poetiko v tistem času. Ker prej to ni bilo možno. Ker zdi se mi, da oblasti niti niso točno vedeli, zakaj tukaj gre. In so tehtali, večkrat smo šli pred sodnika za prekrške, ampak to je bilo zelo, zelo milo, niso vedeli, kako zdaj to tretirati. Kaj so si priborili študenti leta 68? Zanimivo, igrišče za minigolf v študentskem naselju, ki ga je po 15 letih prerasel plevel, in še dva bloka, ki so jih zgradili iz sredstev za gradnjo solidarnostnih stanovanj. A vendarle, v naslednjih letih so se študentje pravno organizirali in se v začetku 70-ih izrazito aktivizirali. Ta gibanja so se deloma navezovala na konflikte v svetovni politiki, hkrati pa so odpirala čisto domača vprašanja. Rekel, da so bile pomembne štiri ravni, na katerih se vse skupaj dogajalo. Prva raven je bila povezana z akademsko kulturo, z akademsko socializacijo, torej mi smo bili na univerzi, poskušali smo kritično ocenjevati, kaj se na univerzi dogaja, zavzemali smo se za reformo univerze, za reformo študija, za nove študijske programe, tukaj smo bili v bistvu zelo konstruktivni, tako rečem. Druga raven, kateri smo bili angažirani, je bila raven, tako rečem, politične kulture. Skušali smo si nekako izoblikovati neko, tako rečem, politično identiteto, ki pa seveda ni bila le sindikalistično orientirana, ampak je imela neke ideje, ki so prisegale nek študentski sindikalizem. Ta raven je seveda najbolj zanimiva, pa tudi mogoče najbolj problematična, tudi tukaj je bilo seveda največ posegov tedanje politike. Tretja raven, na kateri smo bili prisotni, je bila raven kulturno-umetniških eksperimentov. To je bilo zelo prisotno, zlasti ob razne takih priložnosti, kot so bile zasedba fakultete in določena sestajanja, druženja in tako naprej, ki so se takrat dogajala. In četrta raven je pa bila povezana, bi rekel, tudi z nekimi eksperimenti v smislu iskanja nekih novih življenjskih stilov, načinov življenja, ki ni mogel biti komun. 1970. Novi val, nova pomlad. Čas militaristične ekspanzije Združenih držav in Dukini, moč totalitarnih režimov v vzhodnji Evropi, bližnjo Grčijo vodi fašistična vojaška hunta in tako naprej. Dor ameriške vojske v Kambodžo je bil zunanji povod za študentsko zborovanje proti brezbrižnosti in otopelosti naše zavesti, kot so napisali. Ko je zborovanje zvečer prišlo v spontanost, so pred ljubljansko namo zažgali sovjetsko in ameriške zastave. Ravno v tem času je bilo v hali Tivoli svetovno košarkarsko prvenstvo in vse reprezentance niso bile zaželjene. Mi smo se učili pravzaprav iz izkušnje generacije perspektiv. In kolikor se jaz spominjam za nazaj, smo govorili, ne moramo več
na silo spreminjati sveta. Ne moramo ga popravljati na silo. Kajti, takrat je bilo možno znotraj partijske uradne politike biti samo še bolj lev, to se pravi samo še radikalnejši od že zveličavne resnice. In kaj je bilo možno spostaviti ob tem? Samo revolucijo v glavi. To se pravi, ne spreminjati sveta, spreminjajmo sebe. In to je bila bistvena poanta leta 68 oziroma 70. In to je tisto, kar je v globalu spremenil svet, kajti šele iz te pozicije lahko razumemo, zakaj je tist napis na Sorboni, na zidovih Sorbone, bodimo realisti, zahtevamo nemogoče. Resneje sem pa prišel fotografirati, ko sem prišel v Ljubljano. Delal sem za preživljanje. Sem pričel delati za študentski list Tribuno. Tam sem bil od leta 68 do 71. In mislim, da je bil to čas, v katerem sem se odločil, da se posvetim samo fotografiji. Glede na to, da je to gibanje z določenimi prekinitvami le trajalo tam od leta 68, ko so bile izborjene nekateri predpogoji. Potem je pa to študentsko gibanje, ko bi rekel, se notranje razčlenjalo, postajalo je množično na eni strani, na drugi strani vse bolj sofisticirano. Seveda je bilo tudi, cel svetovni kontekst je bil tak, ne? V tem smislu, da je šlo pravzaprav za en ojdipski upor mlade generacije proti generaciji očetov in tako dalje. Krati je sodelavsko udeležen tudi film in nastajajoči mediji, ne, ki so pravzaprav za svojo estetiko pravzaprav prispevali k večznačni razumljivosti vseh teh gibanj in tako dalje. 60. Višji in tudi srednji razred prežema tesnoba, brez cilja, duhovne, politične in kakršnakoli druge želje, prisoten je dvom, nelagodje, praznina, ki jo posamezniki utapljajo v medsebojnih spodletelih odnosih, v begu in strahu pred votlostjo subjekta. Stanje izgube podčrtujejo dolgi kadri. Osebe se utapljajo v totalih, ostajajo sami z okoljem, s katerim so izgubili že vsak kontakt. Kapitalistični establishment pokaže svoj pravi obraz. Filmari ga pošiljajo naprej. Samo spraševanje, odgovor, čista praznina. Tako pisatelj, kot tudi njegova žena, ki spozna, da njen mož ni več to, kar je nekoč zanjo bil. Buržuji na križarjenju in otujena ljubezen. Subjekt, ki beži, absolutno osamljen v vrvežu, ki ga vzpostavlja le zato, ker nekaj predstavlja, ker je igralec. Ostane avtodestrukcija kot beg pred lastno nesposobnostjo in nemočjo upora. Kultni filmi so bili, jaz mislim, da nekateri filmi francoskega novega vala predvsem. Godard je bil veliki, potem kasneje so postali tudi nekateri mladi nemški filmi, ampak to je bilo že, so pa že, smo jih takrat točno Fassbinder, jaz, smo prvič pripeljali v Ljubljano, meni se zdi, v letu 72 ali 73. Svetujih in relativiziranih vrednot, ki lahko posameznik najde mesto v njem. Samodestrukcija ali anarhoidnost v zameno za predajo drugi morali. Godard bo kasneje, sicer ne tako kot nekoč Lenin, film definiral kot politično orožje. Podpirati in nositi mora ideje, pravi. No in sploh smo takrat imeli film za neke vrste sodelavca v gibanju, da tako rečem. Ne? No in seveda, treba tudi to reči, da je tako imenovani črni val jugoslovanski tudi bil dokaj gledan in da smo ga skratka resno jemali. Takrat sem posnel 5 ali 6 kratkih filmov, enega za drugim.
In takrat sem recimo, če gremo najprej na estetiko, sem se pač malo preizkušal v statični kameri, v estetiki statičnih posnetkov in ritmizaciji njihovi. Tako da so vsi praktično posneti brez enega šenka. No, zdaj pa, če greva na to, kako je kaj okolje, zapravo situacija takratno vplivala na to. Recimo, velik odraz tega so mogoče zdravi ljudje in pa vojaški film o ljubavnim veščinama. Paradoksalno ravno pri filmu Zdravi ljudje za razvedrilo je to, da je v Beogradu v domu sindikatu v tisti dvorani apsolutno zmagal takrat. Imel sem ovacije kot nikoli v življenju, torej počutje je bilo moje. Dobro sem se počutil. No in kasneje je bil film prepovedan in še zdaj hranim politik in velik članek kot film je bil formuliran kot najlepše spakiran film z najbolj subverzivno mislijo o nezmožnosti obstoja bratstva in enotnosti v tej deželi, nezmožnosti bivanja narodov drug ob drugem na ta način. Ne? In je jasno prišel pod udar. Podobno se mi je zgodilo z vojaškim filmom o ljubezenskih veščinah, ki sem jo snemal v vojski nekje tam daleč v Makedoniji. Imel sem to prednost, da sem delal pri zastavi filmu nekaj časa kot vojak, najprej v Ajdovščini, potem pa v Beogradu v zastavi filmu in sem dobil pač kot takrat priznan kratkometraž film v realizacijo. Ker sem dobil od generalštaba papir z ogromnim pečatom, da se mi mora podrediti vsak, tudi general, da karkoli rečem, lahko delam, pač so šli na zaupanje in do takrat, kar sem napravil, so smatrali, da je pač primerno temu času in družbi. Ne? Tako da sem dobil na razpolago praktično vso vojsko, ki je bila v Štipu in tam je tist največji poligon, ki se ga tudi danes recimo NATO poslužuje. Tako da smo na razpolago, kaj zdaj, od aviacije do 40 tankov, do ne vem koliko vojske. In potem sem postavljal tam neke stvari top proti topu in tako in tu so nastajali strahotni spori med temi oficirji, ki so bili tam, da to ne smem, da to ni po pravilih igre in tako dalje, tej vojnih in tako dalje in tako dalje, no ampak so mi morali vse dovoliti, tako da sem lahko popolnoma svobodno izpeljal ta film, kar je zelo paradoksalno, da se je dalo takrat, če si imel nek določen pečat, speljati stvar. Skupina OHO je tisti čas zaznamovala na povsem drugačen način. Ali ste bili na kakšen koli način povezani z skupino OHO in z temi akcijami njihovimi? Bil sem povezan z OHO-jem. Takrat smo delali vsi na osmičkah, tako da to je bil tista zlata doba amaterskega slovenskega filma. In smo na vseh festivalih skupaj nastopali in jaz sem jih sledil, torej družil sem se z njimi in recimo nisem jih snemal, ampak sem ogromno fotografiral, tako da imam zelo bogato fotodokumentacijo kompletnega OHO gibanja. OHO-jevski filmi so silno raznoliki. Od začetka je v nekaterih filmih zaznat nekakšno družbeno angažiranost, nekakšno politično angažiranost. Situacija je bila pa tudi konec 60-ih let toliko spolitizirana, da so meni celo za bele ljudi govorili, da je to političen film, da beli ljudje to pomenijo belogardiste. Mislim, ker ni imel absolutno nobene osnove, nasprotno, ta film je bil narejen kot namenoma, da bi bil film brez smisla, da bi bil nekonvencionalen in čim bolj rekel, nenormalen, sploh pa ne, da bi se vezal na kakšno politično situacijo. Naši filmi so se pa potem od začetka naprej vse bolj odmikali od kakršnegakoli neposrednega političnega angažmaja. Večinoma so predstavljali komunikacijo med člani skupine. Se so bili tudi zelo malo predvajani navzven. In mislim, da še danes javnost teh filmov v veliki meri ne pozna. Bojim se, da so te filmi narejeni z največjo mero intuicije in z zelo malo, tako bi rekel, medijskega znanja, kot tudi znanja iz zgodovine filma. Jasno, spremljali smo filmsko sceno, največ smo bili usmerjeni na intelektualne avtorje. Antonioni, jasno, Novi Val, Godard je bil za mene sigurno največji učitelj,
Drugač pa mislim, da se hojevski filmi mirno lahko vežejo na tradicijo evropske filmske avantgarde. Način oblikovanja filmske slike kot skulpture, kar je bilo takrat seveda sočasno tudi v drugih panogah umetnosti. Leta 1968 je bil v Cannesu prekinjen filmski festival. Leto prej je bila tam Zlato palmo nagrajena Antonionijeva Povečava. Zmagali so tudi zbiralci perja Aleksandra Petroviča. Črni val za rdeči čas. Mladi cineasti so ob francoskem vročem poletju demonstrativno zaprli vrata Cannesa. Naslednjih letih bo Cannes inaugural bedo militarizma s filmom Roberta Altmana Mesh. Bedo hipokrizije s Formanovim slačenjem, bedo kapitalizma s Petrivim delavskim razredom, ki gre v raj, in marksistično videnje krščanstva s Pozolinjevimi mukami po Mateju. A prvo leto po francoskem maju, leta 1969, dobi Zlato palmo film Če in z Koste Gavrasa. V tretji obletnici puča generalske klike v Grčiji so se študenti v Ljubljani simbolno postavili na stran demokratičnim grškim silam, ki so bili proti tamkajšnjemu fašističnemu režimu. Ravno takrat, poleti 70. je bila premiera političnega trilerja Z, Kosta Gavrasa, filma, ki je obsodil policijski teror grške oblasti. Na premieri so razdelili lepake in zbirali denar v podporo grške opoziciji. Kasneje so se študentje tudi odločno odzvali na izjavo grškega zunanjega ministra, ki je govoril o dobrih in prijateljskih odnosih Grčije z Jugoslavijo. Zahtevali so bojkot grških ladij in prekinitev diplomatskih odnosov. Ljubljanski študenti pošiljajo protestna pisma ambasadam, pa tudi italijanskim diplomatskim predstavništvom zaradi kršenja dogovora o enakopravnosti Slovencev v Italiji. Manifestacija v podporo zamejskim Slovencem decembra 70. 27. avgusta istega leta študenti javno protestirajo proti obisku generala, eksponenta belgijskih kolonialistov Mobuta in Richarda Nixona v Jugoslaviji. Vrhunec se je zgodil v študijskem letu 70-71. Tribuna je prinašala Marcusejevo kritično teorijo družbe, tekste Adorna in Altisieja. Študenti so se obrnili tudi klasnim, ne le svetovnim problemom. Še posebej so se povezali z zamejci, obsodili so izbruh nacionalizma na Hrvaškem, opredeljevali so se do ustavnih amandmajev, načenjali so zatohlost šolskega sistema, subkulturo so zanikali elitistično kulturo, spostavljali so alternativne oblike življenja, v Tacnu je zrasla prva komuna, povezovati so se začeli z alter gibanji v Evropi in tako naprej in tako naprej. Jaz mislim, da lahko govorimo o treh skupinah, treh ideoloških skupinah, ki so bile takrat, ki so takrat izoblikovale. Torej, kot prvo bi označil propartijsko skupino, torej so bili študentje, ki so bili povezani z Zvezo komunistov oziroma z univerzitetnim komitejem na univerzi. Druga skupina, veliko bi jo poimenoval trockistična skupina, dejansko so imeli zveze z trockisti iz Francije. Ta je bila seveda fundamentalistična. Ne? Ta je v bistvu ta najbolj ponazarja, da nimo težnje te skupine in plakat, ki je bil na fakulteti, in filozofski fakulteti, ki je bila zasedena. Katerega smisel je bi to, mi smo za komunizem, za pravi komunizem proti nepravemu komunizmu. Torej, zdaj imamo nepravi komunizem, hočemo pravi komunizem. To je mene že takrat motlo. Ne? Tretja skupina je bila, ki bi lahko, da nimo tako hlapno rekel, anarhistična. V nekaterim elementi, da nimo tudi nekega ekološkega razmišljanja. Zdaj, jaz smatram, da sem to zadnjo skupino sodil, to pač anarhistično. Takrat se je pač marsikaj dogajalo. Mi smo poskušali, tako daleč lahko gremo. Nas bo oblast še tolerirala. 8. oktobra 1970 policija prekine v središču Ljubljane koncert benda Kluster iz Düsseldorfa. Tribuna se v tem času preobleče in drug imidž ji priskrbi Kostja Gatnik. Na filozofski fakulteti se zgodi 8-urni literarni maraton,
kjer študenti obsodijo proces proti beograjskemu študentu Vladimirju Mijanoviću, ki je dobil 20 mesecev zapora. Predavalnice so nabite kot pri urah Pirjevca. V Ljubljani nismo čisto nič vedeli, da se sploh kaj dogaja v Beogradu. In so te leta 70, tam enkrat jeseni, so imeli zasedeno filozofsko fakulteto v Beogradu. In en žal pokojni kolega Ferdo Kavčnik in jaz sva šla kot predstavnika študentov filozofije iz Ljubljane v Beograd na nek sestanek nekega združenja študentov filozofije. Sva prišla tja in sva padla v neko zelo konfliktno situacijo v Beogradu in sva pač zvedla vse, kar sva zvedla. Sva napisala članek za Tribuno in priredili smo tako imenovani teach-in na filozofski fakulteti. Meni se zdi, da je šlo za en globalen problem. Da je takrat leta 70 prvič počela monolit subjekta, evropskega subjekta. Da se je pokazalo, da je tu možno samo še v tem začaranem krogu nenehne produkcije in porabe, svet samo še bolj zašuštra. Prvič zazija pred ljudmi možnost kompletne kataklizme, možnost uničenja sveta. In tukaj ni bilo več važno, ali smo zdaj v socialističnem bloku ali pa na Zahodu. In spontan, recimo, odmik, flower power, muska, potem recimo zanimanje za vzhodnaške filozofije, je pomenilo v globalu ravno to. Treba je se stopiti iz te nadute pozicije človekove, ki se skuša kar naprej ta svet delati razpoložljiv in se ga polaščati. In to je bil prvi, po mojem, bistven premik, ki se je zgodil v znotraj zahodne civilizacije, če ne govorim seveda o velikih miselnih premikih, ki se zgodijo znotraj filozofije, vendar nimajo tazga direktnega odmeva. Mediji so zraven, a poročajo dvomljivo, pokroviteljsko ali sploh ne. Tevečki, pravijo študenti, niso dorasli poročanju in dogodke očitno razumejo kot nekaj subverzivnega. Komunikacijski sistem je v službi vodilnih političnih struktur, takrat pravi Pavle Gantar. Marko Kozman, urednik televizijskega dnevnika, je kaznovan z 200 dinari, ker objavi vest o zborovanju ljubljanskih študentov obsojenju Mijanoviću. A nekateri so snemali sami na super 8-milimetrski filmski trak. Protestni shod pred avstrijskim konzulatom v Rožni dolini v Ljubljani. Povod shoda je bila napoved sojenja celovškemu dijaku, ki je na Koroškem k nemški oznaki kraja pripisal še slovensko ime. Demonstrirali so tudi o prihodu francoskega predsednika Chaban de Massa v Ljubljano, aprila 71. Energično so tudi obsodili fašistična izzivanja v Italiji. Veste, mi smo takrat malo polagali pozornosti na dokumentacijo lastne dejavnosti ob demonstracijah. Ampak leta 68 pa vseeno so bila zabeležena ta glavna zborovanja v študentskem naselju, kar pomeni, da kamere so pa bile na razpolago že nekateri. Kako se jaz spomnim, so bile to kamere vaše hiše. Vaše hiše v službi drugih. V tem najbolj vročem času, v 70. in 71. letu, je pa prišlo do precej takih spontanih zborovanj, ki so nastali kot odmev na dogodke v tujini ob raznih obiskih. Kako so ta zborovanja izgledala? Ja, to je bilo stališče tako režima kot policije malo drugačno. Ne? Manj ostro kot pri prvih. Ne? Ker to se vedo, da gre za protest do tuje države, in smo imeli lažje delo, tako milični, kot drugi delovci urban zvonotraj zdjeve. Pokažite nam neki cilj, toda ne 7 ur službe in avtomobil, pokažite nam cilj, toda cilj, v katerega sami verjamete, in pustite nas, da sami najdemo primerno obliko in ne tiščite nas v šablono. Nočemo, da bi nas upregli ovoz krščanskih in drugih organizacij. To bi bilo preveč lepo in udobno za vas, ki bi bili tako neškodljivo zaposleni, kratko malo neutralizirani in ne bi imeli nikakršnega jedkega vpliva. Hočemo spremembe v naših šolah. Univerza je zdaj v službi velikega kapitala,
Univerza zato hoče iz nas narediti robote, pokorne strokovnjake, tehnike, ki jih bo kapitalist izkoristil zase. Nočemo take univerze, hočemo se odločati, kakšna naj bo naša vzgoja, naša izobrazba. Protestiramo proti praksi, ki je pri nas v veljavi. Naši štirje predsedniki vlad so obdržali kabinete na fakultetah, medtem ko so sedli v politične fotelje. Zahtevamo volitve na univerzah, zahtevamo sodelovanje v upravnih odborih. Nova levica v svetu se je v tem času usmerila v razkrivanje manipulacijskih sistemov postkapitalističnih družb, nastopala je proti represivnim modelom socialne organizacije, proti ideološkim in kulturnim monopolom in proti modelom idejne in psihološke indoktrinacije. Ideje nove levice, še posebej nemške, ki je imela močan teoretski background, so odmevale tudi pri nas. To naše gibanje se je sicer dogajalo dve leti za tistim vrhuncem v Franciji in Nemčiji, ampak vsekakor smo se vsi čutili pripadniki neke planetarne zgodbe. Bilo pa v naših letih recimo izjemno močno gibanje v Ameriki študentov in hipijev in vseh teh proti ameriški vojni v Vietnamu. Ameriška vojna v Vietnamu je bila ena kristalizacijska točka, identifikacijska točka, zelo enostavna. Ker Vietnam je bil za vse nas po svetu čisto črno-bela zgodba, v kateri smo se lahko vsi našli, na isti strani brega. In druga stvar je, ki jo dan danes marsikdo sramežljivo zamolčuje, pa mislim pa, da je bila izjemno pomembna, in to je bila tista točka, kjer pravzaprav, ne da bi mi sami to vedeli, so se nas najbolj ustrašili in kjer je bila represija najhujša v skrajni konsekvenci. Namreč to, da smo bili povezani ljubljanski, zagrebski in beogradski študentje. Ob pisnih ali pa takih pričevanjih nekega obdobja se nastavljajo tudi pasti. Možnost glorificiranja, vodenja v smer, ki bi si jo mi želeli, ne pa v tisto, ki jo je sproduciral tok. Nostalgija, mistifikacija, iskanje žrtev ali pa tudi herojev. Poleg tega so ta leta marsikomu preblizu. Marsikdo živi danes z drugačnimi vrednotami, kar je seveda normalno, a vendarle marsikdo tudi živi z znamenjem, ki mu ga je pustil ta čas. Mislim pa, da je, če tudi še tako potlačen, ta čas na nek način zaznamoval vse nas, ne glede na to, da se danes dogaja jogurt, ne pa take revolucije. Za nazaj bi lahko bili zelo pametni, ne? In malo zdaj smo poskušali biti, ne? Ampak takrat, jaz bi rekel, naše zahteve niti niso bile tako eksplicirane, ne, če odštejem te sindikalne. Ne. Ostale zahteve so se vezale na neke, bi rekel, dosti splošne stvari in so bile tudi protislovne. Ne. Torej, na personalni ravni sigurno so tudi ti dogodki imeli določen pomen, določen smisel, ne, za akterje, za tiste, ki so bili udeleženi v tem in verjetno se tega pač še zdaj radi spominjajo. Torej, mi smo zdaj že, rekel, srednja generacija, postali smo bolj konzervativni. Verjetno je to dober občutek, ne, da si pač sodeloval v neki taki zadevi, da nima epizodi, ki pa, tudi če je bila sama epizoda, ne, kratkotrajna epizoda, ki pa vendarla bila nekaj posebnega v tistih okoliščinah. Zborovanje na Aškerčevi cesti pred Filozofsko fakulteto v Ljubljani. 14. april 1971. Povod hrup, ki ga povzroča promet pred fakulteto in ovira študijski proces. Zbralo se je približno 2000 študentov, dijakov in učiteljev. Dovoljen jim je bil enourni shod. S pristankom milice so ga podaljšali še za nekaj ur. Zborovanje ob hrupu na Aškerčevi je bilo pravzaprav predvsem žur. Ne? Jaz tudi moram priznati, če se spomnim vsega tega, da smo si že skoraj malo zmišljevali povode, zakaj bi protestirali. Takrat nam je bilo jasno, da če hočemo ustvariti neko študentsko gibanje, da pač moramo nekaj sproducirati. Skratka, ustvariti neko dogajanje,
ki bi bilo lahko atraktivno za večjo množico študentov in smo potem računali na to, da bo s tem dosežen nek, bom rekel, tak push efekt. Oni so imeli dovoljenje za zborovati pred Filozofsko, oziroma na Aškerčevi, niso pa imeli dovoljenje za pohod v mesto. V resnici pa je bil ta hrup povod. Povod za to, da to študentsko gibanje pokaže po vsem poniževanju, ki smo ga doživljali, tako na eni strani strani partije, kot na drugi strani strani tudi policije, da študenti gibanje pokaže, da je tudi ono samo je neki določen faktor. Da pokažemo, da nismo, kar se nas venomer očitali, samo peščica skrajnežev, nekaj deset največ, ampak da v resnici za temi našimi zahtevami, ki so bile širše civilizacijske zahteve, stoji pravzaprav večina dejavnih študentov. In ta manifestacija na Aškerčevi je v resnici to pokazala. Tam je bilo dejansko več tisoč študentov prišlo, kar je bilo za tiste čase popoln novum. Ker do tedaj se so te stvari lahko dogajale samo v študentskem naselju, se pravi na obrobju mesta, kjer je bilo vse pod kontrolo stran od radovednih oči meščanov. To se pa dogajalo v samem centru mesta. In moram reči, da je bilo to nekaj fascinantnega in neponovljivega, ta množica, ki je imela izrazito pozitivno energijo. Vmes so igrali na piščalke, vmes je bil še ta hipijevski kolorit zraven. Snemajo tudi Karpo Godina skupaj z Želimirjem Žilnikom, toda njunega filma ni videl nihče. Film je imel prvotno naslov Sloboda ali strip v oklepaju Kapital. Snemali smo ga leta 1971 za Neoplanto film iz Novega Sada, še pod direktorstvom takratnega Udovičkega, ki nam je že predtem omogočil, da smo posneli zgodnja dela. In je to na nek način bilo organsko nadaljevanje zgodnih del, ki smo jih snemali 68-69, ta je pa prišel na vrsto leta 71. V zgodnjih delih, koliko se kdo spomni, se konča film tako, da se glavno protagonistkinjo, ki je ime Jugoslava, zavije v jugoslovansko zastavo in jo potem kolegi zažgejo. No, protagonistke, ki so ostale iz tega filma, to je bila tudi Alenka Zdešar, Slovenka, in še ena druga, dobijo spet vloge v tem filmu. In se nekako zgodba nadaljuje, s tem, da sta zdaj oni dve hčerki nekega bogatega obrtnika v Vojvodini, imajo sezonske delavce in puncam se zahoče, da bi šle v live, se pravi po takratni Jugoslaviji. Zberejo si najmočnejšega sezonca, ukradejo očetu Jamesa, kamion, en od njegovih avtomobilov in se podajo po relaciji Beograd-Zagreb-Ljubljana. Stvar je bila zamišljena tako, da bi te punce potem prihajale v neke določene situacije in da bi približno občutile puls, kaj se dogaja po teh mestih, predvsem med študenti, ker je bil to nekje krog njihovega interesa. Koincidenca je pa bila neverjetna, da se je takrat, ne da bi to vedeli, sprožilo v Beogradu, Zagrebu in Ljubljani, točno ko smo se usedli v Jamesa, so se začele te stvari. Mi videti, da edina naša možnost je v tem, da mi tukaj še ostanemo. Mi smo dosti govorili. Lete, mi smo se pogovarjali, mi se že leta pogovarjamo, pa prosimo, pa delamo resolucije, pa peticije. Vsa tribuna je polna, vsi dnevni časopisi, ampak efekta pa ni. Enkrat se moramo zavedati, da 2000 ljudi ali pa 3000, ko smo tukaj, lahko eno stvar tudi zahteva, ne pa sem prosi. Da tudi mi imamo te zahteve. Stvar je pa ostala zelo napeta. Jaz sem bil tam glavni govorec, ti za svojo čepico. In sem takoj videl, ti ljudje so zdaj prišli in zdaj nekaj hoče tudi dobiti, študenti. Da moramo mi študente samo poklicati, pa jim nekaj govoriti, pa zaploskati, preč fantje in punce, zdaj gremo pa domov. Namreč jaz sem bil en od tistih, ki je bil zmeraj zaskrbljen, kaj se bo zgodilo potem. Tisti trenutek, ko se je dogajal, sem zmeraj vedel, čim je klimaks, mora nekaj potem po klimaksu priti, stvari treba speljati do konca.
Zlasti, ker smo vsi vedeli, oziroma bolj slutli kot vedeli, da je policija izjemno pripravljena. Kasneje so mi povedali policaji čez leta, kako so bili v vežah, tam posod policaji, in če bi prišlo do konflikta, bi bila lahko posledice katastrofalne. Jaz kot eden od organizatorjev sem se počutil odgovornega, moralno odgovornega za to, da če bi recimo en študent bi mrtel, ker te izkušnje so že bile pri študentskih demonstracijah po svetu, bi se jaz osebno čutil odgovornega za to smrt. In ko je potem so se pojavile zahteve, gremo pred skupščino, se je en del organizatorjev grozno prestrašil, rekel, dajmo jih čim prej domov, drug del je pa postal zmeri bolj živahen, teda gremo pred skupščino. In smo potem res šli proti skupščini. Na koncu Kongresnega trga, pred kazino, so pa stali, in to ne policaji, ljudje, kakršni še nikdar nismo videli, v nekih specialnih čeladah, za specialne priložnosti, kakršnih do srce ni bilo. In hkrati so bili še na tovornjakih neki starejši ljudje, očitno iz rezervnih sestavov, kar je izgledalo še precej hujše kot pa navadni policaji. In ti skrati pa moram reči marsikoga se panika lotila. Kaj zdaj storiti? Nas je bilo pravim, par tisoč, v njih je bilo pa tudi dovolj, da bi nas premikastili seveda kot zajce. In tudi ni bil naš interes, ker naš gibanje je bilo zmeraj miroljubno. Zdaj smo rešili situacijo, so rekli, usedmo se, ne, smo se vsi posedeli po tleh. Da je ta prva napetost minila tako pri nas, kot pri njih. Ker pri njih je bil tudi en strah v resnici, strah pred eno situacijo, kateri še nikoli niso bili. No in potem smo šli še tistih 100 metrov do skupščine, tam smo prebrali naše zahteve in potem smo se pa res počasi usuli. Je bilo pa seveda nekje vseeno vsem malo nek cmok v grlu, neko razočaranje. Čeprav seveda jaz sem naprej vedel, da vsi ne bomo mogli zmagati vse, še ne moramo 5000 študentov ali pa 3000, koliko nas je bilo, vse nihče ne ve natančno. Vsi ne more premaga države. Ampak je pa dejstvo, je pa to, da nam je uspelo to, kar v sanjah prej ne bi mislil, da nas bodo pustili, da mi gremo skozi center do skupščine in tam svoje povemo. V informaciji oziroma poročilu Komiteja univerzitetne konference ZK-ja o aktualno idejno politični situaciji beremo, da se niso toliko bali samih demonstracij kot nenačrtovanih akcij. Prestrašili so se izredne gverilske številke tribune, ki je šla v tem času, češ da lahko sproži stalinistične protiakcije. Funkcijo, da kroti študentsko gibanje. No, vidiš, to pokaže, kakšen partner vam to more spremeniti. On nima originalni moč, da bi on sam sprožil kako gibanje. To je represija, samo ohranja se še lahko v tisti stvari. Ne moči v bistvu. Želim je Želik tega ni nikoli zmontiral. Kaj se je zgodilo s tem filmom, ki si ga ti snemal? Ja, jaz sem ta film snemal in montiral. Aha. Ja. Montirali smo ga v Beogradu in predne bila končana verzija, so nastopili tisti časi, ki jih poznamo pod Črni val in policija takrat, to je spet podatek, ki ni praktično znan, da je najprej pravzaprav z vso svojo močjo, ki jo pač imela takrat, nastopila proti temu filmu, zaplenila je film in si enostavno odpeljala v svoje montaže in so ga montirali po svoje v narekovajih. Ne. Torej, pregledali so ves material in so tako, tu se človek lahko čuti krivga ali pa ne, ne. Mislim, praktično smo na nek način, ne da bi vedeli, pomagali policiji v tistem času, da so enostavno skozi analizo vseh teh posnetkov prišli do protagonistov vseh teh dogajanj zelo na blizu. Ne. Čez nekaj let so Aškerčevo cesto renovirali in razširili. Zgodil se je tudi prvi kazenski postopek zoper študenta Filozofske fakultete Milana Jesiha. Ostanimo tukaj, ostanimo tukaj. Škoda, ker nismo naredili jezdecev. Jezdeci bi morali biti španski z žico, vzad bi morali stati ostrostrelci, ki bi streljali približujoče se policaje naravnost med oči. To smo šteli kot kaznivo dejanje, hujskanje kupiranju, na sodišču obravnava in je bil, če se pravi spomnim, obsojen na en mesec zapora, pogojno z dobo enega leta. Skupščina občine Ljubljana center postaja Milice Ljubljana center dne 4.5.71.
Vabilo za Jesih Milana po poklicu študenta iz Ljubljane, ulica Pregnancev 5. To niso zdaj velike besede, ampak življenje ni sestavljeno iz velikih besed, življenje je sestavljeno iz nekih malih bojev, ki pa so lahko izjemno težki in izjemno tvegani. Izjemno tvegano namreč v tem smislu strah, ki je v človeku, da prestopiš eno določeno točko, eno določeno mejo. Ko to mejo prestopiš, potem je vse lažje. Potem lahko dosti bolj hude stvari preneseš in se spustiš v dosti bolj drzne zadeve. Tisti prvi prag prestopiti je pa težko. In zato se vsaka oblast tako trudi, da zatira nosilce tistih idej, ki bi prestopile prvi prag, ker potem se čez prvi prag usujejo vsi ostali. Kazenski postopek je bil sprožen tudi zoper Adama Franka zaradi lepaka, ki ga je obesil na pano v avli Filozofske fakultete s tekstom Študentje, nastopil je čas gverile, uprimo se avtoritarizmu in porajajočemu se kapitalizmu. Proces je bil kasneje zaustavljen. Hrup na Aškerčevi še zdaleč ni bil glavni cilj zborovanja. V podzavesti je bila gospodarska reforma, ki je na primer po 65. letu hladnokrvno poslala milijone jugoslovanskih državljanov na delo v tujino, vso reč pa predstavila kot osebno krivdo, nepatriotsko držo zaslužka željnih ljudi. Vedno bolj so naraščale socialne razlike, gospodarstvo ni doživljalo obljubljenega razcveta, med študenti je bilo malo takih iz delavskega in kmečkega okolja, fakultete so bile cehovsko zaprte, štipendijska politika neizdelana in tako naprej. Vse naokrog pa je bilo polno patetičnega idealizma, stvarnost pa je bila seveda drugačna. Jaz sem šel v partijo pri 17 letih, bil sem edini partijc na celi gimnaziji, kar je bilo pravzaprav kar izzivalna zadeva. Ne? Sem verjel, da se da znotraj partije kaj storiti, ampak sem zelo hitro videl, da se to ne da. Partija je imela v bistvu tako pozicijo. Tisti, ki so bili zunaj, če so tisti partijo kritizirali, so bili razredni sovražniki. Če si bil pa znotraj partije, si bil pa izgubljeni sin. In ker si bil še grozno mlad, tiskrat so še mislili, da je pač, pa moj oče na vse zadnje bil tudi celo v centralnem komiteju, takrat so mislili, da pravzaprav, da so to mladostne muhe in da se bo že dalo. Vendar je le naš, je bila ta solidarnost z njihove strani. Za tiste svede, ki pa nekako niso hteli se, kako niso bili dovolj poslušni ali pa ki so bili bolj trmasti, ne? In ki smo bili bolj skeptični do nekega dialoga z temi predstavniki oblasti, so bili namenjeni drugi prijemi. Ne? Torej, ne bom rekel, da je šlo za neko maltretiranje je že bilo v bistvu kar precej razširjeno, torej razne preiskave, hišne preiskave, zasledovanja, prisluškovanja. Odvzem potnih listov, potem tudi seveda tudi sodni procesi, ki so bili sproženi, oziroma kazenski postopki, ki so bili sproženi, mislim, ne samo proti meni, ampak proti večjim kolegom takrat, ne. Tako da je skratka na različnih ravneh so je oblast poskušala delovati in umiriti celo zadevo. Moram reči, da je bil njihov odnos do tega našega gibanja tako bolj ali manj ambivalenten. Ne? Potem enkrat je bil nek poskus enih bolj ali manj zelo prepovedanih demonstracij. No in takrat so pa že bile ocene, da se med študenti pojavljajo ne vem, ekstremno levi elementi, anarhisti in podobno. Med 26. majem in 2. junijem 1971 so študenti en teden zasedli Filozofsko fakulteto v Ljubljani. To je bila eskalacija vseh dotedanjih nezadovoljstev, socialnega razlikovanja, gospodarskega položaja odnosov federacij in zaradi razmer na univerzi. Študijski proces ob tem ni bil moten, a najbolj pomembno je bilo to, da so se udejanili prej utopični koncepti okrogle mize, non-stop diskusije, v katerih so sodelovali tudi nekateri profesori in tako naprej. Študentje so na filozofski jedli in spali,
Po jutranjem vstajanju pa so na strehi dvigovali rdečo zastavo in zapeli Internacionalo. Dokazali so, da koncept drugačne univerze ni utopičen. Jaz sem doživljal to zasedbo kot absolutno estetski projekt. In zdelo se mi je, da je bilo treba takrat z veliko žlico zajeti tist čas tako imenovanega partijskega liberalizma in odrasti v neki vsaj splendid iluziji, veliki iluziji svobode. In tist teden, ko smo tukaj bili, se je zgodilo toliko neverjetnih stvari v smislu umetniške akcije, v smislu tega, da je življenje total lahko možno živeti po vzoru seveda takratnih vseh zahodnih in teh vplivov in da je življenje treba spremeniti v umetnost. Značilno je, da je na filozofski takrat, kakor se pa spominjam, je cetelo mnoštvo nekih raznih mehnih grupic, kroškov, danes bi temu rekli delavnic, posvetovanj, govorov tako manjih karizmatičnih profesorjev vseh vrst. Ne. Danes, za danes nazaj bi lahko rekli vseh barov in vseh vrst. Ne. Sam se spomnim, da smo korakali sedanjega FSPN-ja skozi celo mesto z zastavo v neki povorki na filozofsko in tam preživeli nekaj dni. Vsekakor je šlo, ko bi rekel, za neko dinamično situacijo, za neko, bi rekel, situacijo, v kateri so nastopili mnogi akterji, v kateri je bilo možno izoblikovati neke skupine, kolektivna akcija, možno je bilo pač neko druženje. Ne. In to so pač ljudje izrabili. Zdaj, seveda, s kakšnimi motivi jaz to zdaj ne moram za nazaj presojati. Ne. Torej, verjetno so bili zelo različni od takih, ki so pač to videli kot nekakšen žur, ne, kot nekakšna priložnost ne, za zabavo, da tako rečem. Ne. Do takih, ki so to verjetno bolj resno imali. Že takrat nam je pokojni profesor Dušan Perjevec, ki je bil tudi tukaj z nami in je imel sjajno predavanje, ker on je pa takoj dojel bistvo zasedbe fakultete, je rekel, fantje, spreminjali boste svet ravno skozi institucije. Pejte v institucije, od institucij poberte vse, kar vam lahko dajo, osvojite vso možno znanje, ki ga imate in ostanite ljudje in spremenite to skozi svojo ustvarjalno optiko. Točno to je rekel. In kdor je temu sledil, seveda je bil na nek način izločen iz tistega centra dovoljenja. Danes pa najbrž ne. Leto kasneje je revolucionarni duh vzdrževala v glavnem samo še tribuna. Zaplenjene so bile štiri številke, nekaj časa ni izhajala, potem pa so postavili novo uredništvo. Z gospodarsko in politično krizo konec 60-ih in na začetku 70-ih je bila samoumevno povezana eksistencialna kriza duha. Takratna evforija blaginje v svetu je izvala praznino, ki so jo najbolj začutili starih modelov naveličeni mladi ljudje. Sesula se je konstrukcija o brezkonfliktni nadrazredni industrijski družbi. Mladi niso verjeli v institucije, sovražili so apatičnost in vseenost srednje, dvolične in udobne generacije. Zadnji odmevi. Spomladi 72. Je prišlo do spontane akcije, happeninga na Vegovi, ko so komunalni delavci podrli večje število dreves. Akterji so metaforično ponudili sintetična, plastificirana drevesca. Potem je študentsko gibanje zamrlo. Ali se v svojih diferenciranih smereh stopilo z občim družbenim bivanjem? Skratka, prišlo v druge, nič manj, a drugačne alternativne oblike. 73. je bil še protest proti kmečki ohceti in demonstracija proti obisku iranskega šaha Reze Pahlavija v Ljubljani, ki se je končala s sodnim epilogom proti Bogdanu Lipošku. Prišlo je do obračuna s hrvaškim množičnim gibanjem in srbskim liberalizmom. V partiji je zavela ostrejša disciplina.
Ukinila se je skupnost študentov. 1974 pa je prišlo do sojenja šesterici študentov iz Ljubljane, Zagreba in Beograda. In počasi je bilo vsega konec. Konec? Če je bilo gibanje leta 68 do 72, recimo, pa tudi do 74, potem še te zadeve, ki so se tu pa tam dogajale, če je bilo to za pravi socializem, ne, za več socializma in pravi socializem, tako kot je bil zapisan, je bilo potem obdobje panka iz poznih 70-ih let v zgodno 80-ta gibanje mimo socializma, ne, onkraj socializma, stran od socializma. To je neka stvar, ki nas ne zanima, mi smo nekje druge, ne, stran od tega, ta socializem ne se kar gre, kar se hoče, mi smo nekje druge, ne, nas ni tu. In potem v 80-ih letih z rekonceptualizacijo civilne družbe je bilo pa to gibanje za spremembo, ne, se pravi za politično pluralnost, za transformacijo države v pluralni sistem. Takrat sem videl, pač, da pač se nimam kam priključiti, ne? Torej, da bi lahko ohranil neko svojo avtonomijo. In tako da pač je bil edina rešitev umik. Drugi so seveda to nekako naredili ta umik na različne načine, na različne sode so tukaj. Ne? Poleg tega pa treba reči, da vsi, ki smo bili udeleženi v teh zadevah, ne, to je bilo, bi rekel, na neki eksistencialni ravni, na neki doživljajski ravni, neverjetna izkušnja, ne, ki te pač, bi rekel, označi za naprej tudi. Ne. In seveda množica nekih brezimnih študentov, ki so seveda iz Ljubljane šli v svoje, ne vem, Nove Gorice, Maribore, Kopre in tako dalje, ki so pač nekimi drugimi vrednotami so pač prišli v vse ta svoje okolja. Ne? Tako da mislim, da je ta generacija pravzaprav na nek način vendarle opravila nekaj, kar seveda manifestno ni bilo tako zelo vidno, ampak vendarle je opravila nekaj tistega, čemu je Dučke rekel, dolgi marš skozi institucije. Danes se jaz ne morem predstavljati študenta, bodočega izobraženca, da ne bi vsaj parkrat šel demonstrirati pred parlament ali pa pred vlado, tako za svoje interese, kot za interese Slovenije ali pa za interese zamejcev in naprednih dogodkov v tujini. Ne. In sem to štel jaz kot sociolog zelo dobro in sem, bi rekel, samo želel, da bi bilo zmerom vsaj 10-krat več študentov, kot jih je bilo zbranih na kraji demonstracije.